Dan samostojnosti in enotnosti je državni praznik v Republiki Sloveniji, ki ga praznujemo 26. decembra. Na ta dan se spominjamo 26. decembra leta 1990. Takrat so razglasili rezultate plebiscita o samostojnosti, s čimer se je začela osamosvojitev Slovenije. Proslavo začenjamo z verzijo o domovini, ki jih bodo predstavili naši najmlajši učenci. Domovina, naša je dežela, to je morje, polje in gori, to so ceste in tovarne, rudniki in vsi ljudje. To je naša lepa pesem, so besede, ki govoriš, to je naša zgodovina, to je dom, kjer ti živiš. Je tam, kjer svoj dom imam, ker bratec in sestrica, imamo živita in cačko na vrtu si žogo lovita. Domovina je tam, kjer sončen je dan, je vrtec in šola in družba vesela, ker vsak svoje delo z veseljem oddela. Domovina je tam, kjer Triglav krasan, je morje so hribi, prekmurska ravnica, je pesem beseda, kjer vlada resnica. Domovina, to moje je Slovenija, dežela, ti prelepa ljubljena. 7 let že tu živim, v šoli pridno se učim, s prijatelji se veselim. Povsod je lepo, a doma je najlepše. Ali četrtošolci dobro poznajo svoj domači kraj? Svoje znanje bodo pokazali v kvizu. Petošolci pa bodo predstavili legendo Most ljubezni in zapeli Ipavčevo pesem Le predi, dekle predi. Lepo pozdravljen na kvizu Povsod je lepo, a doma je najlepše. Pred nami so ekipi tekmovalcev, ki se boste pomerili v poznavanju domačega kraja. Tukaj je ekipa z imenom Iskrica in ekipa z imenom Netopiri. Pa naj se tekmovanje začne. Prvo vprašanje za ekipo Netopirjev. Kaj veste o občini Šentjur? Občina Šentjur sodi med večje slovenske občine. Saj meri 222,3 kvadratnih kilometrov. In ima okoli 19.650 prebivalcev. Sega od Ravnarskih goric do razgibanega Kozjanskega in vrhov Bohorja. Razdeljena je na 13 krajevnih skupnosti. Bravo! Prislužili ste si prvo točko! Nadaljujemo. Na vprašanje odgovarja ekipa Iskric. Kdaj se ime Šentjur prvič omenja? Ime Šentjur se prvič omenja leta 1340, ko se je začel razvijati okoli prvotne cerkve svetega Jurija. Sicer pa sledovi človeške kulture vsegajo vse do mlajše kamene dobe. Pravilno! Tudi vas ste si pridobile prvo točko. Naslednje vprašanje sledi tudi za ekipo Iskric. Katero občinsko središče občine Šentjur? Občinsko središče je mesto Šentjur, ki je tudi poselitveno in zaposlitveno središče. Samo mesto se deli na spodnji in zgornji trg. Točka za ekipo Iskric. Pa se delujemo.
vprašanje za ekipo netopirjev. Kdaj Šentjur postane mesto? Leta 1990 je naselje Šentjur postalo mesto. Praznik občina je 24. september. Župan je magister Marko Dijaci. Nova točka! Skupaj imate dve točki! Ekipa inskric naj predstavi simbole občine Šentjur. Simboli občine Šentjur so zastava, grb in himna. Zastava občine Šentjur je pravokotne oblike, razdeljena na štiri enako velike dele, od katerih je zgornji levi del rdeče barve in spodnji desni del zelene barve. Ostala dva dela sta bela. V sredini zastave je grb v obliki ščita. Na grbu je narisan sveti Jurij, ki je s sulico ubil zmaja. Himna občine Šentjur je skladba dr. Benjamina Ipavca Domovina. Pravilno, katere stavbe se nahajajo v Šentjurju? V mestu Šentjur se nahajajo različne ustanove, kot so zdravstveni dom, lekarna, dom za upokojence, razne trgovine in gostilne, banka, pošta, knjižnica, osnovne šole, srednja šola, glasbena šola, kulturni dom in še bi lahko našteval. Pridobili ste novo točko. Vprašanje za ekipo Iskric. V bližini Šentjurja se spenjata dva hriba. Kako bi jo opisali? Desevna je hrib, ki se nahaja jugozahodno od Šentjurja. Visok je 682 metrov. Ime je dobil po rezju, ki sveti zgodaj spomladi in jeseni. Na vrhu je postavljen 20 metrov visok razgledni stolp, ki nam omogoča lep razgled. Hrib Ribnik je visok 568 metrov. Zaradi ugodne lege je bil naseljen že v kameni dobi. Danes je priljubljena izletniška točka, saj je na njem urejen arheološki park. Na severni strani 10 minut pod vrhom pa se nahajajo razvaline gradu. Čestitke! Na vrsti je še zadnje vprašanje za ekipo netopirjev. Kateri znani ljudje so pa zaznamovali zgodovino Šentjurja? Ljudje, ki so zaznamovali zgodovino Šentjurja, so bili zdravniki in skladatelji in poci, to so bili Benjamin, Gustav in Josip, pesnik Valentin Orožen, župnik Davorin Trstenjak, ki se je zauzemal za večji del slovenščine pri pouku, borec za severno mejo Franjo Malgaj in narodni heroj Dušan Kvedar Tomaž. Slovničar Mihel Zalajšek. Bravo, prislužili ste si novo točko. Sedaj pa preštejemo točke in razglasimo zmagovalce. Iskrice so zbrane. Štiri točke. Netopirji pa prav tako štiri točke. Torej, vsi ste zmagovalci. Iskrene čestitke in vsem vam lep pozdrav! Nagrado Ribnik je vladal vitez Ribniški. Imel je sina, ki je bil zelo lep. Na drugi strani, čez Kozarico, pa je stal grad Ploštanj. Grob na Ploštanju pa je imel lepo hči.
Oba bregova Kozarice je povezoval kamniti most, ki so ga kasneje poimenovali kamniti most ljubezni. Pravijo, da je njegov lok segal prav do neba. Med rifniškim mladeničem in volštajnsko lepotico se je vnela ljubezen. Mlada dva sta sanjala o veliki sreči in se skrivaj se starala. Veliko pomoč ima je bil kamniti most in zaveznica je bila temna noč. Nihče ne ve, koliko časa sta se sestajala in bila je skupaj ljubezni. Kljub skrivnim sestankom je to izvedel ploštanski gospod. Ta ni maral vitezo z rifnika in si ni želel rifniškega mladenča za zeta. Svoji hčeri je prepovedal srečanja z njenim izvoljencem. Ker ni mogel preprečiti silne ljubezni, je skoval demonski načrt. Iz mogočnega mostu je izrubal kamen, ki je držal most skupaj. Kot že toliko noči poprej, sta se zaljubljenca tudi tisto noč skrivaj sestala. Noč je bila temna, viharna in grozeča. Mogoče jo je svarila pred nesrečo. Vendar ju niti neprijazna noč ni ustavila in jo je gnala v objem. Tisto noč je prva stopila na most ploštajnska deklica. Po mostu je žitela proti svojemu dragemu. Nenadoma, pa se je most zamajal in z deklico skupaj se je zdrušil pred črne in hladne valove Kozarice. Ploštajnski grašak je slišal bukne krike nesrečne hčere, ki je padala v Kozarico. Mi smo njeni
Identiteta in obstanek naroda pa sta tesno povezana z jezikom. Zato bomo v nadaljevanju spregovorili o našem jeziku, slovenščini. Devetošolci so o svojem odnosu do materinščine povedali naslednje. Kaj je pravzaprav sploh materinščina? To je jezik, ki smo se ga naučili kot prvi jezik. Lahko bi rekli, da nam je vezivek položen. V mojem primeru je to slovenščina. Materinščina je jezik, ki ga govorijo moji starši, sorodniki in prijatelji. V njej tudi pišem pesmi in jih s ponosom prepevam. Vsak bi moral spoštovati materinščino, saj je to jezik, ki te spremlja celo življenje. Moja slovenščina je lahko povsem drugačna od človeka, ki živi na Primorskem ali v Prekmurju. Slovenska narečja so neverjetna, saj skoraj vsaka pokrajina ali celo kraj lahko govori svoje narečje. Prav je, da ohranjamo slovenske praznike, običaje in slovenske narodne jedi. Saj je zmeraj bolj popularna, hitra, tuja prehrana. V teh dneh pri nas doma diši po tradicionalni slovenski potici. Imamo edinstven jezik in to je slovenščina. Za nas ima prav posebno vrednost. Res je, da jo govori le 2 milijona ljudi, ampak to pomeni naše bogatstvo. Malo pa me skrbi prihodnost. Mladi v poplavi knjig, člankov z interneta in angleških pesmi raje uporabljajo ta jezik. List papirja in pismo v lepi slovenščini so zamenjala SMS poročila brez pravopisa. Zato je zelo pomembno, da spodbujamo rabo materinščine in ohranimo naše bogatstvo. Ta zelena dežela me prevzame, ko vozim po cesti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Sočem bi, ki sta sam, Moja materna jezika sta dva, slovenščina in francoščina, saj sem se obeh naučila hkrati. Ko sem bila mlajša, so slovenske besede dobivale francoski naglas in obratno. Moja soseda Sara je postala Sara, te rože so postale rože. Kljub temu, da sem odraščala v dvojezičnem okolju, pa moje znanje krepko prevladuje v slovenščini. Zelo je pomembno, da novim rodovom predstavimo slovenske običaje, folkloro, kulturno dediščino ter spoštujemo svoj jezik, saj je to del naše narodne identitete. Seveda je tudi znanje tujih jezikov dobrodošlo, zanimanje za tuje kulture pa poučno in zabavno. Dokler bomo narodno zaveščeni, bomo lahko sprejeli druge kulture, brez da bi ob tem zanemarjali svojo lastno. Slovenščino moramo ohraniti in spoštovati zato, ker je naš skupni materni jezik, del naše preteklosti
in hkrati tudi naša prihodnost. Čestitke ob dnevu samostojnosti in enotnosti!